Trenutno sem na rehabilitaciji v Rimskih Toplicah in imam veliko srečo, da lahko grem peš do tamkajšnjih gasilcev, ki so me povabili, da grem peljat njihovega LT-ja, Volkswagena LT. Rdeči lepotec je že stal pred gasilskim domom. Izkoristili smo sončen popoldan in se najprej šli malo peljat. Pravokotne luči so izdajale, da imamo opravka s kasnejšim modelom. Ker motorja zunanje strani v prostem teku skoraj ni bilo slišati, je bilo jasno, da se pod kabino skriva bencinski šestvaljnik. Preden pogledamo LT-ja rimsko-topliških gasilcev, pa nekaj o zgodovini tega modela. Leta 1975 so pri Volkswagenu predstavili novinca LT, lasten transporter. Malo predtem so začeli s proizvodnjo sodobnih avtomobilov Golfa in Pola, njihov T2 pa je imel še prastaro hroščevo zasnovo. LT je bil škatlaste oblike, širši in daljši, z motorjem spredaj in s pogonom zadaj, tako da je že v osnovni velikosti ponujal precej več prostora od T2. Na voljo so bile številne variante, sprva z 2, kasneje pa s 3 medosnimi razdaljami. Do leta 1983 so LT-ji imeli okrogle žaromete, po tem letu pa oglate. Ob tej prenovi so ponudili tudi različico 4x4. Sprva so jih poganjali 4-valjni motorji, Audijev bencinski in Perkinsov dizelski. Kasneje pa so prešli tudi na 6-valjne bencinske Audi in 6-valjne dizelske Volkswagen. Volkswagen LT prve serije so izdelovali vse do leta 1996, ko so v sodelovanju z Mercedes-Benzom na trg poslali drugo serijo tega uspešnega modela. Dajte mi reči, kjer letnik je ta avto? To vozilo je letnik 1995. Se pravi, je že oldtimer. Tako, letos oktobra bo star 30 let. Super. Ima 2,4 litrski bencinski motor. 6 cilindrov. 6 cilindrov z 69 kW. Z glavnim strojnikom Leonom Galom sva se zapeljala še do rimskih term, potem pa so gasilci povedali še kaj več o tem vozilu. Glede na to, da je bilo vozilo uporabljeno samo v gasilske namene, ima prevoženih kilometrov komaj 48.700. Vozilo je zelo udobno za vožnjo, skoraj kot osebni avto. Je zelo lepo ohranjeno, smo ga vzdrževali vedno kot dobri gospodarji. Glede na to, da je vozilo letnik 95, ima že električni pomik stekel spredaj. Vozilo ima vzmeten sedež, ročico ročne zavore na levi strani, zračenje v vratih in magnetni priključek za stalno napajanje, za potrebe, ki jih potrebuje gasilsko vozilo. Potem smo si šli 30-letnika še malo pobliže ogledat in se prepričali, da je znotraj res lepo ohranjen, predvsem spredaj.
Voznikov delovni prostor je premišljeno oblikovan, a volan ni nastavljiv. Menjalnik ima 5 stopenj prenosa. Sedeži za posadko so že marsikaj prestali, saj gasilska oprema zna biti ostra. Zadaj je veliko prostora, kljub kratki medosni razdalji. Priklop so le redko uporabljali, je pa tudi priročna stopnica za vstopanje. Oprema je izvirna, le modre luči in iskalni žaromet so posodobili. No, ponavadi pri novih avtih se jezim, da nimajo roča za zlez noter. Tudi tale Volkswagen ga nima. Zato bo malo težji. Pa vrata trpijo. Super. Zakaj imam rad Volkswagene? Zato, poglejte, kako se to šalta. To je Volkswagen. Kupruga je malo visoka, okej. Ko da bi vozil oseben avto. Res je fajn, motorja ne slišiš skoraj, ne. 6 cilindrov je, le 6 cilindrov. Še talne ovire dokaj dobro prevozi. Kar me pa preseneča pri tem avtu je pa njegova okretnost. Pravzaprav ne preseneča, saj je zadnji pogon. Ampak poglejte, kje se bomo obrnili. Spet se smejimo, ne? Nato smo se vrnili pred gasilski dom, kjer smo si ogledali še nekaj posebnosti. Za dostop do motorja vozila je potrebno privzdigniti sprednje sedeže. Za samo dolivanje oziroma kontrolo nivoja olja pa imamo tukaj loputo, do katere lahko dostopamo brez kompliciranja sedežem. Tudi nivo hladilne tekočine lahko preverimo v tem sprednjem predalčku, pa tudi seveda nalijemo lahko. No, če je pa gost tečen, pa si želi videti motor, ga pa tudi odprejo. Potem je poveljnik Klemen Žagar še dodal. Vmes smo izgubili en čas garažo v naši zgodovini in takrat je bil ta avto gasilski en čas odzunaj parkiran. In to je trajalo nekje 4-5 let, v tem času je vozilo porjavelo in smo ga leta 2016 popolnoma na novo karoserijsko obnovili pa prebarvali, se pravi do strehe. V vozilu je bila takšna brizgala. Gladko vžge in zanesljivo deluje.
tudi če odpovesta akumulator ali zaganjač. Na koncu smo posneli še gasilsko fotografijo, kjer se nam je pridružil še predsednik Amadej Vidmar, prvi z leve. In Leon je LT-ja parkiral na njegovo mesto. Ob večjem Iveku v garaži stoji že nov kombi. Volkswagen kakopak. A LT vsaj še nekaj časa ostaja operativen. Veliko sreče z vsemi vozili, rimsko-topliški gasilci.